Dobrodošli v dogodkih tedna. Kamnolomko Žljivc, ki leži v krajevni skupnosti Vintarjevec v občini Šmartno pri Litiji, že vrsto let buri duhove med tamkajšnjimi prebivalci. Javno mnenje je razdeljeno na to, ali naj bo, ali ga ni treba. Seveda tako za eno kot drugo razmišljanje obstaja več razlogov, vsi pa so si enotni, da se že najde končna rešitev. Tako so na zadnji seji Šmarskega občinskega sveta največ pozornosti namenili ravno temu vprašanju in na koncu sprejeli sklep, da naj bodo krajani tisti, ki bodo rekli zadnjo besedo. Zadeva se vleče praktično od konca prejšnjega mandata, ko je takratni občinski svet z izjemo nekaterih potrdil umestitev v prostor in začetek postopka. In župan je razpisal začetek postopka za umestitev kamnoloma v ta prostor. V tem času sem ob pač spoznanju vseh teh zadev, tudi pred enim letom, pa pol, bože, je bil tudi speljana javna obravnava. To je bil v bistvu praktično začetek v začetni fazi teh postopkov. In seveda sem takrat zahteval ne, da je bila samo razprava tu, ampak tudi v samem Vintarjevcu. Takrat se je že izkazalo, da pač ljudje niso za omenjeno zadevo. Žal moram reči, da je bila tudi sama priprava gradiva s strani pripravljavca slabo pripravljena in seveda je ljudem ostalo mnogo neodgovorenih vprašanj oziroma strahov. Vsem tem času seveda so postopki tekli, tako kot pač žal procedura je šla naprej. Jaz sem tako večkrat med tem tako bil oziroma moral ali pa sem prisluhnil tako ljudem, kot tudi samemu pripravljavcu in njegovim željam. Vendarle je pa zadeva pač prišla, kar se postopkovno tiče, do tega mesta, da se pač postopek zaključi. In seveda ob vsem spoznanju, ob vseh podatkih, sem že na prejšnjo sejo sicer pripravil sklep o zaključku postopka, ki ga pa pač proceduralno občinski svet ni sprejel in smo morali na tej seji pač odločati o samem odloku. Na pobudo svetnika je prišlo do predloga, da se o tem pa vendarle še povpraša ljudi. Na prvo žogo seveda mogoče to izgleda kot izogibanje odgovornosti občinskega sveta, ampak vendarle so prebivalci tisti, ki bodo ali pa ne bodo živeli s tem. Jaz iskreno bi si želel, da ne. Ampak po drugi strani pa pravim, naj se ljudje odločijo, naj podajo svoje mnenje in to bodo pač storili za to območje. Jaz pričakujem to v začetku jeseni, da pač to zgodbo tudi zaključimo. In s tem tudi, no, to bi, kar mi je pa najbolj na srcu, je pa to, da pač vendarle v kraju, ne glede na to, da vem in čutim, da so tako ljudje za oziroma proti, da vendarle potem, ko se bo ta zgodba končala tako ali drugače, da seveda spet stopijo ljudje skupaj. Ker a veste, hitro ljudi spravimo na razen, teže pa skupaj. In se mi zdi, da je potem ta odločitev občinskega sveta, kot je bila izglasovana, se mi zdi najboljša in dana pač priložnost kraju oziroma območju, da se o tem izjasni. Ta teden je bila lokalna cesta pod kraj pod Šentjur zaprta za ves promet. O tem, da je cesta potrebna temeljite sanacije, je bilo že veliko govora. Pa tudi, da je izjemno ozka in kot taka nevarna. V zadnjem obdobju je postala zelo priljubljena med rekreativci in vse to daje misliti, da je njena širitev in posodobitev nujna. O vzrokih zapore ta teden in kakšna bo njena nadaljna usoda, je povedal litijski župan Franci Rokavec. Ja, ene nujne adaptacijska dela so se upravljale na tej lokalni cesti Litija Podkraj, Podšentjur,
Gre predvsem za ureditev dveh novih cestnih prepustov, ki bosta omogočila, da bo ta takovana zaledna voda imela boljši iztok, ki je pač ni bila kvalitetno speljani na gibi v obcestne molde. Zato so seveda za tem posegom zagotovili, se pravi, odvodno te takovane vode, ki se je nabirala na zgornjem delu cestišča. Potem pa je bil saniran še en odorni del na spodnjem delu cestišča, ki je bil malo večji, pa se pravi stanovanjski hiši Beden, ko se zavije na veliki vrh, pa je šlo za okoli 50 kvadratnih metrov zamenjave tudi prepotrebnega asfaltnega sloja. Župan, vemo, da je ta cesta izjemno ozka, se morda kaj razmišlja o njeni širitvi, torej nekje v bližnji prihodnosti? Ja, zagotovo gre za en tak zahteven teren, kjer imamo na zgornji strani, se pravi, hrib Sitarjevc, ki je zagotovo zelo občutljiv za posege, na spodnji strani pa reko Savo. Tako da kakršnikoli posegi bojo tukaj potrebni zelo predhodno jih ustrezno načrtovati. Zagotovo se pa že dlje časa razmišlja, da bi mogoče zagotovili kakšna dva večja izogibališča na tej relaciji, se pravi pod kraj Beden, da bi zagotovili manj težav v prometu. Še pred dobrim desetletjem je veljalo prepričanje, da je rod znamenitega polihistorja Janeza Vajkarda Valvazorja izumrl. Po zaslugi profesor dr. Borisa Golca pa je danes znano, da po svetu živi 118 potomcev slavnega polihistorja. Minuli konec tedna so se potomci prvič zbrali organizirano, potem ko so zadnja leta prihajali posamič na grad Bogenšperk. Na prvo bogenšpersko srečanje Valvazorjevega potomstva, ki ga je organiziral javni zavod Bogenšperk, je prišlo 42 udeležencev, tako Valvazorjevih neposrednih potomcev, kot njihovih družinskih članov. V soboto so se z Bogenšperka popeljali na ogled Ljubljane, rojstnega kraja polihistorja, ter na grad Medijo, kjer so si ogledali kapelo z družinsko grobnico. V nedeljo je vodenemu ogledu gradu sledil uradni sprejem gostov ter kulturni program Šmarskimi pritrkovalci, grajsko gospo Ano Maksimilo in njenimi glasbeniki. Obiskovalce sta pozdravila Joži Volk, direktorica javnega zavoda Bogenšperk, in župan občine Šmartno pri Litiji Rajko Meserko. Dr. Golec je orisal pot odkrivanja potomcev. Valvazorja v imenu potomcev pa je spregovoril dr. Hervik Brandstetter. Po nadvse prijetnem druženju so Valvazorjevi potomci Bogenšperk zapuščali vidno navdušeni nad dediščino slavnega prednika in gostoljubjem gostiteljev. Te dni na gradu Bogenšperk potekajo tradicionalni mednarodni Valvazorjevi grafični dnevi. Letošnji so že četrti po vrsti, glavni namen tega kulturno-umetniškega dogodka pa je ohranjati spomin na Valvazorjevo grafično zapuščino. Veliki polihistor je bil prvi, ki je pred več kot 3 stoletji uredil grafično delavnico ravno na gradu Bogenšperk in bil začetnik te vrste likovne umetnosti pri nas. Ja, spet smo na Bogenšperku, tlele uživamo, je tako kot vsa prejšnja leta, seveda letošnja ekipa je drugačna, drugi avtori so, prišli so iz 4 držav, iz Makedonije gostimo Vlatka Goreskega, iz Hrvaške Lucio Berdin, iz Trsta iz Italije prihaja Franco Veket, potem pa Slovenci, iz Krškega prihaja Aleksandra Zalokar, iz Slovengradca Luka Popič in na pol domačinka tle, ki prihaja iz Dola pri Ljubljani, Barbara Jurkošek. Nekako 6 udeležencev. Tudi generacijsko so vsi različni, nekaj mlajših avtoric z malo starejšimi izkušenimi avtori in tako nekako en tak lep preplet in nastaja zelo zanimiva dela. V resnici so že kar nastala. S tem pa moram poudariti to, da se letos kaže izrazita raznolikost avtorskih poetih, ki jih ustvarjalci imajo. In to mislim, da je ta
značilnost letošnjega leta in tudi sporočilo eno tako vedro, res, ki nekako dopolnjuje to naše lepo druženje tle in nekako se navezuje tudi na to tradicijo do Valvazorja, torej preprosto prostora, v katerem se nahajamo. Mislim, da se je ta zgodba na Bogenšperku dobro prijela, zelo je odmevna, predvsem v likovnih, strokovnih krogih. Upamo pa seveda tudi, da za likovno umetnost, za grafiko, kako naj rečem, vzpodbudimo tudi tiste, ki nekoliko daleč zrejo v grafični atelje. Zato smo imeli dan odprtih vrat in kar nekaj obiskovalcev je pokukalo in spoznalo umetnike in tako je verjetno lažje pristopiti do umetniških del in jih seveda občudovati. Poleti Mladinski center Litija in Klub Kliše vabita na pester poletni program, v okviru katerega pripravljajo različne športne in ustvarjalne aktivnosti. Tekom poletja bodo udeleženci igrali tenis, nogomet in košarko, se skupaj razmigavali na torkovih jutranjih vadbah in ob četrtkih hodili čofotat na bazen. V juliju bodo tudi delavnice ročnih del, tedni evropske kuhinje, tečaj masaže in enodnevni izlet na Kamniško sedlo. Avgust bodo začeli glasbeno, s tednom klubske scene, jam sessionov in odprtega mikrofona. Pografitirali bodo železniški podhod v Litiji ter pestro dogajanje zaključili z glasbenim festivalom F52 in mednarodno mladinsko izmenjavo. Za več informacij o poletnem programu na mclitija.si, kjer je pester koledar dogodkov, ali pa v zloženki Utrip poletja za dodatne ugodnosti. Knjižnica Litija obvešča vse bralce, da bo v juliju in avgustu poslovala po poletnem delovnem času. Odprta bo v ponedeljek in četrtek od 12. do 19. ure, v torek, sredo in petek pa od 8. do 14. ure in 30. Urnik velja za knjižnico Litija in krajevno knjižnico v Šmartnem pri Litiji. Ob sobotah bosta obe knjižnici zaprti. Iz Mestnega muzeja Litija smo prejeli naslednje obvestilo. V mesecu juliju in avgustu bo muzej zaprt za nenapovedane obiske razstavnih zbirk. Ogled zbirk bo možen le s predhodno najavo na telefonsko številko 031 689 160 ali na elektronski naslov mestni muzej afna@kms-litija.si. To so bili današnji dogodki tedna. Lep večer in nasvidenje.